Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Oh, dragonfly in the sun, you know how I feel, don't you know? Butterflies all having fun, you know how I feel. Sleep in peace when day is done, that's what I feel. And this whole world is a new world, and a beau world for me, and I'm feeling good. Stars when you shine, you know how I feel, don't you know? Scent of the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. So good. Dragi dijaki in dijakinje, spoštovani profesorji in profesorice, dobrodošli na Miklavževem koncertu. Za letošnje veselje, dobro počutje in celotno organizacijo je poskrbela dijakinja 2. Č. Ivona Alivojvodič. To, da se tudi sama zelo dobro počuti, nam je pokazala s pesmijo Feeling Good Nine Simone. Na klavirju je spremljal izjemen Urban Slabe. Ali se veseliš daril, ki te čakajo doma? Ja, seveda, komaj čakam, da srečo podelim z drugimi. Slišala sem, da je letos Miklavž za 2 srečneža pripravil prav posebno darilo. A res? A ti že veš, zakaj gre? Ja, ampak naj ostane skrivnost, dokler ne pride Miklavž. Do takrat bomo slišali še veliko izjemnih glasbenikov. 2 že prihajata na oder. Dragi gledalci, pozdravite Katarino Pirc in Veroniko Poljanec, ki nam bosta pričarali čarobno vzdušje s pesmijo Vijena.
you're so ambitious for a juvenile. But then if you're so smart, tell me why are you still so afraid? You got your passion, you got your pride, but don't you know that only fools satisfy? Dream on, but don't imagine they'll all come true. But you know that when the truth is told, that you can get what you want, or you can just get old. You gotta kick up before you even get halfway through. When will you realize Vienna waits for you? Slow down, you're doing fine. You can be everything you wanna be before your time. Although it's so romantic on the borderline tonight, tonight. Too bad, but it's the life you live. You're so ahead of yourself that you forgot what you need. Though you can see when you're wrong, you know you can't always see when you're right. You're right. You got your passion, you got your pride, but don't you know that only fools are satisfied? Dream on, but don't imagine they'll all come true. When will you realize Vienna waits for you? Slow down, you crazy child, and take the phone off the hook and disappear for a while. It's alright, you can afford to lose a day or two. Why don't you realize Vienna waits for you? When will you realize Vienna waits for you? Advent je čas pričakovanja, upanja in ljubezni. Čas, ko se spomnimo, kako pomembni so iskreni trenutki z družino in prijatelji. Naslednja pesem popolno zajema to toplino in lepoto ljubezni, ki nas povezuje. Prvič jo je zapel legendarni Elvis Presley, danes pa jo bosta Klara in Jan Gaberšek. Can't Help Falling in Love v izvedbi benda Naj me kokal brcne. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Share
Zara, mislim, da vem, kaj bi bilo lahko darilo od Miklavža, a lahko ugibam. No, daj, povej. Kaj je tisto, kar Škofijci najbolj obožujemo? Vero in kulturo. Ne, Odmore? zelo blizu, ampak ne še čist. Naloge iz matematike. To pa zagotovo ne. Daj, povej mi, no, res nimam pojma. Dobre malice. To pa je res. Kaj, če bi bilo Miklavževo darilo dobre malice v času adventa? Miklavž je res vsemogočen, ampak mislim, da je to celo zanj prevelik čudež. A pol ni to? Ne, ampak si na dobri poti. Joj, zdaj pa res nimam več idej. Mogoče ti še pridejo. Do takrat pa prisluhnimo bendu Piškotki, ki nam bo zaigral pesem Ledena. Likaj tvojih je očih, da ples, da let, vse tvoje barve srca, prelepe za oba. Ne moram stran od oči, preveč boli. Ne moram stran od srca, bojim se, da bi šla. Potem naenkrat se ne najdem besed. Ko te vidim, da greš mimo mene, a ne moram te ubiti. In vedno bolj v glavi razbija in zvija telo. Tvoja slika v ogledalu leti, ker ne rabim razumeti. In nama ledenijo solze, pa bi morale zavreti. Že dolgo je, ko ne spim, stojim, bedim, se nastavljam, zverim, ne pijem in ne jem. So tvoje barve srca preveč za naju dva. So tvoji biseri v očih, pretemni za ta greh. In spet naenkrat se ne najdem
Tako izjemen nastop, čestitam. Naša šola je res polna talentov. Imaš prav, ena izmed naših dijakinj je celo nastopila na Slovenija ima talent. Wow, to pa je res izjemno. In vemo, o kom govoriš. To je Zala Kodrič, dijakinja prvega letnika. In njen talent je rap. Ja, leta 2023 je nastopila v šovu s svojim avtorskim repom. Navdih za pisanje besedil je dobila že v 6. razredu. Dragi poslušalci in poslušalke, zdaj pa nekaj res posebnega. Zala Kodrič s svojim avtorskim repom Božični čar. Božični čas je prišel med nas, zdaj smo vsi zbrani, nasmejani. December je res poseben, z nakupi čisto vedno zaseden. Blizu je že januar, zato hitro po nov koledar. Ampak počasi konja ustavi, najprej na Božič se dobro pripravi. Zdaj je čas, da zaviješ darila in oblečeš topla oblačila. Ni pa vse samo material, v duhu je božični čar. Zdaj se spomni na mir in pozabi star prepir. Začni razmišljati še na druge, naredi kake manjše usluge. Oči žarijo, srca gorijo, veselimo se, saj Božič je, Božiček prihaja, mraz nas obdaja, okraski visijo, lučke gorijo. Odprimo oči in zapojmo vsi, zapojmo vsi. Zdaj smo vsi zbrani doma na kavču ali pa v dvorani in spet je velika ljubezni, za njo pa smo hvaležni. Zapadel je sneg in pobelil breg, snežak tam stoji in se nežno smeji. Advent se počasi izteka, Božiček že iz jelenčki leta. Darila nam domov prinaša in goro ljubezni po svetu raznaša. Na nebu je spet repatica, zvezd vseh je kraljica. Jezusovo rojstvo nam oznanja, njegovi dobroti se priklanja. Jaz pa še kar repam na glas, da sliši me cela vas. Oči žarijo, srca gorijo, veselimo se, saj Božič je, Božiček prihaja, mraz nas obdaja, okraski visijo, lučke gorijo. Odprimo oči in zapojmo vsi, zapojmo vsi. Oči žarijo, srca gorijo, veselimo se, saj Božič je, Božiček prihaja, mraz nas obdaja, okraski visijo, lučke gorijo. Odprimo oči in zapojmo vsi, zapojmo vsi. Oči žarijo, veselimo se, Božiček prihaja, okraski visijo. Oči žarijo, srca gorijo, veselimo se, saj Božič je, Božiček prihaja, mraz nas obdaja, okraski visijo, lučke gorijo. Odprimo oči in zapojmo vsi, zapojmo vsi. Oči žarijo, srca gorijo, veselimo se, saj Božič je, Božiček prihaja, mraz nas obdaja, okraski visijo in lučke gorijo. Odprimo oči in zapojmo vsi. Zdaj, ko uživamo v sreči in veselju adventa, manj testov, več zabave in sprostitve, vsak od nas počne stvari, ki nas osrečujejo. Zato bi te rada vprašala, Veronika, kaj je zate happy hour? Kdaj si najbolj vesela? Najbolj vesela sem, ko vidim, da nam kakšne ure odpadejo, ali pa ko je sreda in imamo podaljšan odmor in ko ni naloge za fiziko v spletni učilnici. To je res moj happy hour. Veseli me tudi čas, ki ga preživim z družino in prijatelji, dobra dela in veselje, ki jih prinaša advent. Lepo si povedala. Zdaj pa nam bo to veselje na citrah pričara Klara Zemljak s pesmijo Happy Hour. Ni lepšega kot veselje, ki ga prinaša slovenska glasba, še posebej takrat, ko jo spremlja zvok harmonike. Tokrat se bomo prepustili pesmi, ki slavi preprostost, ljubezen in tradicijo, ujeto v zgodbo dekleta iz Ribnice.
Na koncu glasbenega programa naj vas melodija in ritmi harmonike povabijo k poslušanju pesmi Dekle iz Ribance. Dekle
Oh, res ne morem več čakati. Kje je že ta Miklavž? A mi lahko prosim poveš, kaj je darilo? Počakaj, Veronika, vse bo kmalu, ali pa mogoče, ravno kar zdaj. Pojdite stran od škoficov, saj sploh niso tako poredni. Oh, se opravičujem, stara leta dajajo. Pustite škofice, saj znajo biti prav pridni. Tam imate profesore, pojdite pa njih. Tako, pa, spet. Pojdite stran. Miklavž, končno si prišel. A mi lahko prosim poveš, kaj je glavna nagrada? Takoj. Pozdravljeni škofici. Dolgo časa se nismo videli. Sem slišal, da me nestrpno pričakujete. Za vas sem prinesel prav posebno darilo, ja? Verjetno vas že zanima, kaj je to. Vsi škofici ne marajo dolgega čakanja na malico. Zato sem za vas pripravil prav poseben bon. Ja. In ta vam omogoča, da to dolgo vrsto kar preskočite. Tako je. 2 srečneža boste dobila ta bon. In ta bo veljal za cel naslednji teden. No, zdaj bomo dobili pa še drugega srečneža, tako da kar. Čestitam obema. Spoštovani profesori in profesorice, dragi dijaki in dijakinje, želimo vam vesel in duhovno bogat advent. Bodite tudi vi nekomu Miklavž, pomagajte, povejte kakšno lepo besedo ali naredite dobro delo. Verjemite, to lahko nekomu polepša dan. Uživajte še naprej. Zdaj pa je prišel čas, da se poslovimo. Blagoslovljen adventusom.